plačan nek uradnik? Zakaj nek uradnik, glede na svoj položaj in odgovornost, ki jo ima, ne bi moral imeti plače brez dodatkov, ki je bila dovolj velika, transparentna in, bom rekel tudi seveda, za motivacijo dela spodbudna, ne pa, da imamo plačo, potem pa poskušamo to plačo, ker je nizka, popravljati s celo vrsto dodatkov in zameglite transparentnost sistema, kar je slabo v osnovi. In še danes moram reči, po vsem tem času, ko se s tem ukvarjam, ne vem odgovor na to vprašanje. In ministri mi vedno rečejo, ja, ta dodatek je zato, ker zadeva samo opravljanje teh nalog. Recimo, da vzamemo specialne policiste. Pravi, seveda, dodatek za te nevarne razmere so seveda dodatki, ki zadevajo samo čas, ko nekdo opravlja delo pri specialni policiji v času nevarnih nalog. Moj odgovor je, zakaj ne bi za nekoga, ki nastopi dolžnost policista v specialni enoti, vladala plača, ki je brez dodatkov, višja plača, zaradi tega, ko opravlja tako delo. In bi se torej vedelo točno, kakšne so plače v javnem sektoru brez dodatkov. To me moti. Kolikor bom jaz zdaj uspel, če bom, kolikor se bom angažiral in se bom, bom poskušal tukaj narediti nekaj reda do konca mandata. Torej, prvi fokus je, da bom pogledal številka ena, kot predstojnik ministra za javno pravo, ali obstoji alternativa enotnemu plačnemu sistemu, kot je, ker je po moje sistem z ugrajenimi nevarnostmi za njegovo dolgoročno vzdržnost. Drugič, ne bom ga spreminjal, dokler ne bom natančno vedel, da imam v rokah boljši sistem, ker bi to pomenilo skok v bazen brez vode. Tretjič, poskušal bom fleksibilizirati trg dela v javni upravi, ne da bi s tem posegel v maso plač. Kar pomeni, da sicer ne bomo zaradi morebitnega, kar se bom prizadeval, zmanjšanja uradnikov, dali manj odhodkov za državno upravo, to da dobili jih bodo tisti, ki se to tudi zaslužijo, ker več delajo. Predstojniki pa bodo imeli odgovornost, da bodo odslovili tiste, ki ne delajo. Glavni problem, gospa, ki ga pri tem vidim je, in če mi vi znate pomagati, vam zelo hvaležen, ker to zadeva tudi vas, je, ali se lahko izognemo temu, da bodo uradniki od svojih predstojnikov, ki jim bo dala pristojnost, da odločajo ali delajo dobro ali slabo, ne bodo šikanirani. Ne razumete, če govorimo? Politično ali osebnostno. Ljudje si tudi nismo všeč, ni treba, da je samo svetovnonazorsko ali politično. Potem je drugače. In ni mogoče, da bi nek predstojnik, mi bomo poskušali določiti kriterije, ampak nekaj manevrskega prostora, osebne presoje, seveda človek mora imeti, če mu je zaupanje vode, nekaj vode. Ali bomo lahko, bom rekel, postavili varnostne mreže ali okvire, da ta samovolja odpuščanja tistih, ki jim ne bodo všeč iz osebnih razlogov ali političnih razlogov, ne bo šla čez neke normalne meje. Razumete, kaj hočem reči? To je izredno težka in delikatna naloga. Če jo uspemo skupaj rešiti sindikati, potem bodo predstavniki dobili nalogo, da ugotovijo, to delo imaš za opravi, s kom ga boš opravil, je tvoja stvar. In izberi si sodelavce, s katerimi to lahko opraviš. Lahko samo pravim, če sem se pravilno razumela. Izvolite. Zdi se vam smiselno, da bi se zakonsko odločilo, da nek pripadnik posebne policijske enote, ki je pozvan na pred parlament, recimo v študentskih demonstracijah, dobi za tisti čas? Ne. Če nekdo opravlja to vlogo, ali je pozvan ali ne, to je stvar okoliščin, ne? Ampak če je upoklican v specialno enoto policije, potem je plača specialnega policista taka, pika, neč dodatkov. Zakaj morajo biti dodatki? Razumete, kaj hočem reči? Ko postane član posebno. Tako je, dokler ostaja član. Ko gre z tega položaja, konc take plače. Ali je više ali niže. Ali razumete, kako hočem reči? To že vaš čas poskušam ugotoviti za svojimi sodelavci, zakaj ni mogoče odpraviti tega benignega sistema in mi vedno najdejo sto razlogov, da to ostane. Ne vem, kako je pri vas urejeno s plačo, ampak imenitno bi bilo za tiste, ki dobivamo denar iz davkoplačevalskega denarja, da znamo ljudem povedati, zakaj je taka plača. Ker je taka plača za ta položaj.
Ne pa, da ljudje mislijo, da je še 100 dodatkov. Nekje jih je, nekje jih pa ni. Ljudje pa ne zaupajo več, da nekje pa ni kakšnih dodatkov. Mislijo, da kar so. In da mi, ko pojasnimo, kakšna je višina naše plače, seveda, to je njihova plača, poje pa še 1000 dodatkov. Nekje jih je, nekje jih pa ni. In to me moti, ker dela plačevanje ljudi, ki vam, mi smo vaš servis. Jaz nisem nič drugega kot vaš servis. Samo, da sem na vrhu tega servisa. Vsi delamo za to, da rešujemo naše skupne probleme. Za to delamo. In ker nas plačujete, imate pravico vedeti, koliko smo plačani, zakaj smo tako plačani in kakšne so razmerja med temi plačami. In mislim, da je to premalo jasno. Imamo zdaj nekaj enotni plačni sistem. Jaz mislim, da je v njem grejeno celo vrsto zelo delikatnih klauzul, ampak pravi, dokler ne bomo imeli boljšega sistema. Še zadnje. Komentar glede AdWords, zdaj po povezavi z en Indija, ker je zdaj prišlo, da je Indija pravzaprav še slabši položaj kot AdWords. A tukaj spremeni te dogovore, so vas seznali partneri? Mi bomo, to je vse, kar vam lahko rečem, ker je tudi za poslovne skrivnosti med morebitnimi strateškimi partneri. Mi bomo imeli follow-up gospodarskega dela mojega obiska v Indiji že konec avgusta in začetku septembra. Tukaj bodo prišli indijski poslovneži in ogrevam se k zamisli, ker vem, da zanima cela vrsta stvari, od zdravnikov, ki bodo prišli do morebitnega vložka Air Indije v hub tukaj na letališču Brnik, da bi stopili pred vas in da bi sami, kolikor želi, odgovorili na cela vrsta vaše vprašanje. Prav? Okay. Hvala, predsednik, hvala, da tam zaujete.